Spet zamujaš. Uprost. Zaspala sem. In tudi jedla nisem nič in sem čiš voh in lejla je še frizura, imam nikakva. Pa samo na jest misliš. Eno. Samo na hrano. Človek mora zdaj tako pojesti pred treningom. Dobar, da sem jaz razmišljal naprej. Ti si razmišljal? A tudi to ja, znaš? Ja, da moraš veliti. Ne. Pa sem zrihtel tukaj, da lej, gremo zdaj trenirati. Ali boš priprav? Gremo trenirati, takoj, pa bomo okay. Pa videli, okej? Okej, okej, super. Richard, a nisi meni nekaj v blubu? Jaz sem tako lačna, da ko mi dvigujem. Kaj bo? Wow, si mi naredil zda... Je... Kaj si mi pa ti to naredil? Omletko sem ti spekal. Omletko? Kaj zdaj narobi spet? Ne, mislim, sej, če sem iskrena, tako lahko te pogledam, nisem niti pričakvala, da bo to neka... Ne vem, kreativa od obroka. Ampak lej, spul pa cenem, da si se potrudil. Kakšna pa je to omletka? Lej, ta stara, se če ti kaj ni všeč, ne? Ne, se super. Greš lohka, imaš do konc meseca 20% znižanje, v vseh proteini jesi šopah, pa si svoje nabavaš, pa doma naredi. Lej, z veseljem jo bom pojedla. Ko mi čakam že res? Ko mi lej, čakam, drgač pa si lahko zbereš fanta tizga, ta velizga. Ali pa tizga zna kuha. Izbrala si bom fanta tizga, ta ni blizga. Zabrizgala ta njegova res najljepše brizga. Izbrala si bom fanta tizga.